Pozdravljam si skupi, Geroje Tip tukaj, spet smo nazaj in boljš bo, če jaz gledam na ekran, ko pa v kamero govor. Kako smo? Na zadnjem streamu, ko sem ga naredil, me je GTA zajebal, me ni noter spustil. Moram nekaj povedati, ne, to x ni jezen. Od takrat naprej nisem nič druga naredil. Samo zaprl sem. Probo še enkrat zvečer, spet ni šlo, sem rekel, ok, jutri se bom probil s tem obadat. Danes ofnem dela vse normalno. Ničesar nisem spremenil, nič. Tako da dejansko je samo takrat, ko Germa streama, malo mi je problem. Ampak ni važno, glavnem, zdaj smo tukaj. Zato, ker nismo pač GTA-ja mogli streamati, sem rekel, ajde, gremo en video GTA-ički narediti v glavnem. Kar se tiče današnjega videa, mene je klical Vincent, če se ne motim, the big V. V glavnem, Vincent me je klical, je rekel, ej, imamo mi ene probleme, tam s farmerim, gremo na farmo gor. Ok, v redu, 7 km imam do ega, tam ko se dobimo pole, pa pičimo direkt na tisto kmetijo, pa tiste jezne farmere, fardir, batnja. Ba edeni so bili v redu, ne, se... Če kmetov jeziš, si večkrat v problemih, ne, tak da jaz upam, da ne bom imel s tem pol problemu. Kar sem ugotovil, to je v bistvu ena izmed zadnjih misij, da gremo napaditi kmetijo. Če bi to radi videli, če bi radi, da ta serija postane več delov, ne pozabi na like, ne se pozabiti na račit spodi, se vidi. Vincent, kje si Vincent? Vincent, stari lega, ko imaš tu nek klub s kartim, ali? Ja, wow, vidiš slovenski logo, aha, vidiš. Ga vidiš hudico. Policaj je ta dec, si pa kar upa. Dobrodan, Hvince, tu sem prišel na obisk. Opa. Ja, nič. Zgleda. Bomo kar začel all ammo, ja, tole bomo vse nabavili, zato ker je dost pomembna stvar, čeprav večkrat nijem, ne. Ja, nič, gremo začeti, ajde. Ma delo, sami bomo delali, ker prijatelj nimam, ne. Imam ampak jih, nisem poklical, ker nisem vedel, da bo na tak način delala tetala misija, v glavnem. Sluš fund. In ko se zdaj narobe naredil? Halo, jaz sem pa zgleden. Ha, jaz sem pa zgleden meščan, vete. Slab policaj, I'm a bad policeman. Čak, ta je glihkar rato policaj. Deset let že prodaja droge, pa ga še nisem dobil. Zajebava je, kako je burger, lej, to ne me zajebava. Je dolg cajt, ne se vidim. Ja, kopi. Čak, da smo si na jasnem zdaj, ta človek je ratu policaj, je slab policaj, ampak je pa jezen, ker ne more svojega dela delati kot policaj. Čuj, za teboj hod en policaj, to bo videl, da z menoj govoriš, bomo imela prav... Au. Vidio je tijega policaja. Aaaa, glih to smisla reči, tako malo bolj privat. Ow! To pomeni, da bi jaz dugo... Veš, ko je kill droge, če ta človek res prodaja tam. Pa da ima svojo, ta tovarno. Okay.
Dec ne bo dolg pri policajih ostal, ni šans. Ja, bom zrihtal, Može, bomo zrihtali. Veš, kaj mislim. Tako, torej v bistvu... Končal se boste to kmetijo, uver. Super. Ajde, gremo. Zdajte, da začnemo delati. Ja, čujem. Dve imamo. Kjera je bliži, teta A? Iskreno, po moje bo najboljši, da grem ta prvo na B. Gamble investment, ja, mislim, ko imaš za gamblat na mene, dec je rekel, da ni zihr, če bo men ratal, halo? Evo kdaj pa še Germi, kaj ni ratal, no okej, pustimo podrobnosti. Se ne da je to tam 2 do 4 priporočljivo, ne, jaz sem sam, to je tukaj, moraš ukradit, tega hudiča, motor v storylineu, okej. Ali kaj jaz to sem... Van duši odkar. A če jaz sem... Ja, sem ga žiza, ja. A jaz bi to mogel kot kao surprise delat, ups. Jaz sem mrtv, men zgleda kod da ste vi mrtvi. Tak če si iskreno, men se zdi da si zdaj refliknu. Ja boš ti men kaj pomagal. Evo ga, gremo not, pet noter bo hazija, odloč se da greš not, tako, vrate buf. Eden prhaja. Okej. Ukradi denar, ne pa pobilodi, mislim, halo, dejansko perja, kdaj. Wow, okej, ajde, dej, vidim, da se zdaj ne reče za brez veze umazan, gnar, ne. Ajde, steal the cash, tako. Bro, tudi kot pa ti pršel. Dej, ajde, pogledaj, tako, vidiš glavca. Tako. I kar kradi, ajde, gremo. Zgleda, da se ne update-a sprot, okej, vse, ko bomo vse tri pobrali, bi mogli to ubiti. Ne, zgleda mi, kot da bojo sam trije. Mislim, da bi znal še kaj biti. Kake so šanse, da zelo ni vzunil nobenega? Lepo bi bilo, sem prej videl eno zelo veliko črno piko, ja. Pa sem sicer, ampak okej. Ti kaj si ti pokazal, tako, fertik. Vidim rdečo piko, ugibam, da je to nek avto, ko se meni približuje. Jep. Pa lahko jaz mogoče tak sticky bombe. So že za menoj, v redu, pa pa gremo kar gaz. Ni šans, da imajo tak dober avto, halo, T20, ja imam najhitrejši avto v igri. No, bil nekoč. Opa, ta je bil neno... ko se je zdaj lepo štirihl moj avto? What? Okej, moj avto je dobil te neke rdeče barve. Ketchup se je gor razlil, tako, ketchup. Nekje je bil glas, sem kao naredil, ne? Adija. Au. Okej. Side bi bil mogoč, da bi jaz en mage, ki se pozdravil. Kam greš tako?
Ok, a manj sploh karkoli jaz tule. Imam neki. Velikih je tam, ajde gremo, pozdravi se. Anke body armorja ni... O, imam, super! Nisem vedel, da imam. Super, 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 zdaj pa gremo, sam gremo. Kaj je moj aim trenutno? Ja, ista stvar, ja, ista stvar, pet not, dub gnar, ajde, ven, gremo, gremo, gremo. Zakaj nisem to že prej probil? Pa mrtva? O, dec se še pobira, evo ga, je hotel neki sneaky bit, ne neki se skriti, ja, ja, si že mislil. Ajde, gremo poberi gnar. Kuj ga bom dubil? Mene zanima zdaj, kuj bom jaz dubil od tega, ne? Slab policaj me plačuje, upam, da me fajn plača. Ajde, poberi gnar po... Čakaj, čakaj. Nimaš me, kaj zaostreva? Adio. O, božo, en tato igrca. Dejansko, tak te sam gleda, jaz bom malo, jaz sem prišel malo pogledat, ne, kaj delaš. In pol čaka, ne, in še leko ga pogledaš, tako ono v risankih, ko je bilo ponovadi, ko si, ko je leto, ki je na višini, pa je dol padel, ne, pa dokler ni dol pogledal, ni začel padat. Ok, zdaj bom imel tule probleme jaz. Oh! Pa če jaz uporabim sam še mal health and ammo, body armor, super heavy, takole. A dec je gor! Ajaaa! Ajde, Vincent, upam, da si pripravljen, ker prihajam nazaj. Če ti mene zdaj zajed tule, ne, bomo imela mi dva kar dost velike probleme. Tak da, tole moramo zdaj le stignut, gos! Prokleti! Jaz ne hotel mimit. Resno, prav morate. A. Kolik sem jaz umrl? O, ustrelil je sam svoj sticky bomb. To ni dober. Mehanik. Mehanik. Nucam gnar pod nujno, kolik so še. Zdaj sem da mi je hiter. Turizmo tam je prines. Ok, sem medni bil, dec. Kje je moj turizmo? Tam gor! Ajde, pet pognar, pet pognar. Laufi! Pa greš tuj počas. Všeč mi je, da sam eden pa po eden prihaja. Da niso tudi pametni, da bi se zorganizirali. Pa bi jih prišli za, ne vem, štiri naenkrat. Isto ta človek, tu je že. Opa, ni me treba nagaziti, ali bi umrl, super. Goddamn, ja, problemi, ja. Nisem dobil predelan ga, uredo je. Dobar je. Zdaj sem vedel, pač 50-50 šansa, ne, pa še vse en sem ga sefalil. Ajde, gremo, tole blizu je drugač moj, ta apartment, tukaj ko živim. 600 metrov, ajde. To gremo nekam drugam k Vincentu, prej Vincenta ni bilo tu, ne. To je zelo zanimivo. Ne bojo mi več sledil tule, ne vejo, kam sem šel. O, a, se ne, da je dec tak čist neč sumljiv tukaj, ne, beki pa. Takole, gnar smo prinesli. O, šele začenemo, okej. No, da vidimo, kaj imaš za nas. Evo ga, upravljeno, takle. Prvi del, dost lahek.
Ni bilo tako, da bi rekel neki težav. Če vedel, nulo so mi tole zrihtan, evo ga, zdaj pa dejc vesel, ne, mora biti vesel. Ne, ne bo. Uničili so ga! Halo! Uničili so mi... auto. Vreda, o glavnem! S tem na danes bomo mi zaključili, če ste uživali, upam, da ste, upam, da niste pozabili na like, upam, da se niste pozabili naročiti spodi. Mogoče lahko tole rata, serija več delov, pomagamo Vincentu, GTA-ja, ne? Se vidimo! Adio!